Dejanja apostolov, 16. poglavje. Pride po Derbo in Listro, in glej, neki učenec je bil tu po imenu Timotej, sin žene Judinje, ki je verovala, očeta pa Grka. Za njega so dobro pričali bratje, ki so bili v Listri in Ikoniji. Tega je hotel Pavel, da bi šel z njim, in ga vzame in obreže za voljo Judov, ki so bili v tistih krajih, kajti vsi so vedeli za njegovega očeta, da je bil Grk. Ko so pa hodili po mestih, so izročali bratom naredbe, ki so jih sklenili apostoli in starešine v Jeruzalemu, naj se po njih ravnajo. Tako so se cerkve utrjevale v veri in njihovo število se je množilo vsak dan. In šli so skozi Frigijsko in Galacijsko deželo, ko jim je zabranil Sveti Duh govoriti Božjo besedo v Aziji, in ko so prišli proti Miziji, so poskušali iti v Bitinjo, to da Jezusov duh jim ni pustil. Ako so prešli mimo Mizije, pridejo dol v Troado in prikaže se Pavlo po noči prikazen. Neki mož, Makedonec, je stal, proseč ga in govoreč, pridi v Makedonijo in pomagaj nam. Ko je pa to prikazen videl, smo si prizadeli precej, da gremo naprej v Makedonijo. Prepričani, da nas je Gospod poklical, da jim oznanimo evangelij. Ko smo se torej odpeljali iz Troade, smo prišli naravnost v Samotracijo in drug dan v Neapol in od tod v Filipe, ki so prvo mesto te strani Makedonije in rimska naselbina. V tem mestu pa smo bivali nekoliko dni. A v sobotni dan smo šli ven za vrata k reki, kjer smo menili, da bo kraj molitve in smo sedli in govorili ženam, ki so se bile zbrale. In neka žena, po imenu Lidija, prodajalka škrlata iz mesta Tiatir, ki je častila Boga, je nas poslušala. Te je Gospod odprl srce, da je pazila na to, kar je Pavel govoril. Ko pa je bila krščena in njena družina, nas je prosila, rekoč, če ste sodili, da sem verna Gospodu, pridite v mojo hišo in tu ostanite. In nas je primorala. Zgodi se pa, ko smo šli na molitveni kraj, nas sreča neka deklica, ki je imela vedeževalnega duha in je veliko dobička prinašala svojim gospodarjem z vedeževanjem. Ta je šla za Pavlom in za nami in vpila govoreč. Ti ljudje so služabniki najvišjega Boga, ki vam oznanjujejo pot zveličanja. A to je delala mnogo dni, Pavla je pa bolelo in obrne se in veli temu duhu. Ukazujem ti po imenu Jezusa Kristusa, da odidi iz nje in izšel je še tisto uro. Ko pa vidijo njeni gospodarji, da jim je menilo upanje do dobička, primejo Pavla in sila in jo vlečejo na trg k poglavarjem mesta, ter jo pripeljejo k uradnikom in reko. Ti ljudje motijo naše mesto, ker so Judje in oznanjujejo šege, ki jih mi ne smemo sprejemati, ne izpolnjevati, ker smo Rimljani. In ljudstvo tudi ustane zoper njiju in uradniki jima raztrgajo oblačila, ter ju vele šibati. In ko so ju zelo pretepli, ju vržejo v ječo, naročivši ječarju, naj ju skrbno varuje. Prijemši tako zapoved, ju on vrže v notranjo ječo in jima dene noge v oklado. O polnoči pa sta Pavel in Sila molila in pela hvalnice Bogu, jetniki pa so ju poslušali. Kar nastane velik potres, tako da se zgane temelj jetnišnice in pri tej priči se vsa vrata odpro in vsem jetnikom odpade železje. Ko se pa ječar prebudi in vidi vrata ječe odprta, izdere meč in se hoče umoriti, misleč, da so jetniki pobegnili. Pavel pa zakliče z močnim glasom rekoč, ne stori se nič žalega, saj smo vsi tu. On pa si veli luč, skoči noter in pade trhteč Pavlu in Silu pred noge in izpelje ju ven in reče, Gospoda, kaj mi je treba storiti, da se zveličam? Ona pa reče ta, veruj v Gospoda Jezusa in zveličal se boš ti in tvoja hiša. In govori tamo Gospodu o besedo in vsem, ki so bili v njegovi hiši. In vzame ju seboj še tisto nočno uro, ter jima izmije rane, in pri tej priči je bil krščen on in vsi njegovi.
in pelje jo gor v svojo hišo in jima pripravi večerjo in se raduje, ker je postal z vso svojo hišo veren gospodu. Ko se je pa zdanilo, pošljejo uradniki Biriče, naj reko, izpusti tista moža. Ječar pa sporoči te besede Pavlu, poslali so uradniki, naj vaju izpustim. Zdaj torej odidita in potujta v miru. Toda Pavl jim reče, šivali so naju, ki sva Rimljana, očitno brez pravde in sodbe, ter vrgli v ječo in zdaj naju hočejo skrivaj izgnati. Ne tako, marveč sami naj pridejo in naju izpeljejo. Biriči pa sporoče te besede uradnikom, a oni se preplašijo, ko slišijo, da sta Rimljana, ter pridejo in jima prijazno prigovarjajo in jo izpeljejo in prosijo, naj zapustita mesto. Ko sta pa išla iz ječe, stopita k Lidiji in tu vidita brate, ter jih potolažita in gresta naprej.